сестрице звездице, самопуличка вас ищика, ласковым раскуштром, поспеть здорвим чрез небо, че шир до небо, и яс курерин письмо ноша весольства, коме трепат. И е кай новиц. Повай на стриц. Попос мора доведне. Новице, новице, новице. О, ти женска радоведност. Об окно песник слони, песам злага, pa mu ne gre in ne gre. Noh te grize, peresnik lomi, a ne najde in ne najde rime na besedo lonec. Jezi se, peresnik grize, noh te lomi in gleda nekam gor, v nebo. Jelda, kaj bo iz tega? Kaj da pesnik ne najde rime na besedo lonec? Tule pa ena zvezda manjka. Kdo tu manjka? Mar kdo manjka? Nihče ne manjka. Ja, zdaj smo vse. Niste vse, bom pa vendar vedel. Tule se število ne ujema. Ena zvezda manjka. Tule je prostor prazen. A seveda. Kdo tu manjka? Želetim, želetim. Vidica zaspanka. To pot boš kaznovana. Kazen mora biti. Kazen je vzgojna. Pika. Sej bom pridna, boter mesec, veš, nikdar več ne bom zaspala. To vedno obljubljaš, pa spet in spet zaspiš. Na zemlji so pa potem vseh sort komedije. Kaznovana boš. Pika. Aha, jo že imam. Na zemljo te bom treščil. Ne! Kaj? Prosim se, reče. Prosim? Za kazen bo šla za nekaj časa na zemljo. Glej, glej, zaspanka. Tamle se že ziblje mati zemlja. Prav kmalo bova tam. Joj, kako mi je hudo, bratec Repatec. Tako sama bom tam doli med tistimi ljudmi. Eh, kaj bi tisto? Bo že kako? Še vedno je bilo tako, da je bilo kako. Recej, ko boš stopila skozi vrata, za desnim vogalom pa malo na levo, boš videla čudo vseh čudes. Oglejte si, oglejte si nasa znamenita komedija. Na ljavnost iz Paliza smo plislo, direkt v Indija gleme, pa smo se mimo glede ustavili se pri vas, da si lahko ogledate nasa človek iz guma. Ali sploh veš, kdo je bil to? Ne poznam gospoda. To je bil razbojnik Ceferin. Jodata, zaresen razbojnik. Pa še kako zaresen. Najstrahovitejši razbojnik tega sveta. Vse se trese pred njim. Zakaj? Ker nima srca. Nima srca? Nima. Ha, to ni tak smrkav razbojnik iz pravljice. To je razbojnik prima kvalitete. Nima srca, razumeš? Kamen ima namesto srca. Ja, kaj res, da imaš zlate lase? Prav za res. Poglejte. Pa res? In ti torej lahko izpulim tak zlat las? Lahko. Toda samo enega in ne najdaljšega. Da imaš res kamen namesto srca. Res. Le poslušaj, nič ne bije. Ali slišiš, da nič ne slišiš? Pa res. To mora biti pa hudo, kaj? Včasih, kadar sem sam, je dolg čas, ko v prsih ne slišim tistega tik-tak, tik-tak. No, zdaj pa spat. Uj, pa kako umazane nohte imaš, da te ni sram. Učitelj bi te takoj nagnal domov, če bi prišel takle v šolo. Ko jutri ti ostrižem in osnažim nohte. Kaj vse ti na misel ne prida? Razbojnik z ostriženimi nohtja. Saj nisem advokat. L, J, U, B. Pa še A. A.
Kdo trka? Saj nihče ne trka. To bo kaj drugega. Ali ti tolčeš? Prav nič ne tolčem, Ceferin. Kaj pa je to? Poslušaj, tu. Tu notri mi nekaj tolče. Poslušaj. Tu v prsih. Ceferin, srce ti bije. Srce? Ja. Tik. Tak. Tik. Tak.